mi na očeta in sina in svetega duha. Amen. Torej, berem naprej odgovora nadškofa Vigana 14. avgusta v Franciji o tej globalistično-satanistični doktrini novega svetovnega reda, velikega reseta in vse te doktrini bergoglijanski, ki naziva bergoglijanska cerkev, ki temu novemu svetovnemu redu sledi. Torej, berem naprej, vmes bom seveda še kontaktiral, mislim, moje razmišljanje dal marsikje, pa bomo videli, kaj pravi nadškof Vigano. Globalistična doktrina je v bistvu satanistična, to smo že spoznali, ne? Ker je najbolj neposredna in neizprosna družbena in globalna uporaba satanovega upora. V njem najdemo tisto kljubovanje nebesom, ki ga je klasična civilizacija, še vedno poganska, vendar vnaprej določena na prihod Kristusovega sporočila v polnosti časa, modro stigmatizirala in ki nas vrača k Luciferjevemu oporu. Nespametni ponos tistih, ki verjamejo, da so kot Bog in se prisvajajo božanske lastnosti, vodijo današnjo znanost, da zanika svojo poklicanost služiti dobremu, da bi jo dala v službo novemu svetovnemu redu, da bi s tehnološkim napredkom dosegla, kar je bilo v preteklosti nepredstavljivo, izbrisati ločnico med človekom in strojem, med njegovim umom in njegovo inteligenco. To je res, vidimo vsta, kaj hoče narediti, tudi vemo že, da bomo vstavljene imeli čipe in tako dalje, že po svetem pismu in kaj se s tem pride. Ne? Berem naprej. Zato ni presenetljivo, da je transhumanizem ena ključnih točk agende 2030. Z tem norim projektom, da bi se dokopali do stvarstva in si celo drznili spremeniti svetišče zavesti, v katero se spusti samo Bog svojo milostjo, za tem načrtom, da bi človeka zlorabili, da bi ga naredili bolj učinkovitega, je ponovno doktrirana laž, ki je v nasprotju z Božjo resnico. Ustvariti nesmrtno bitje, kot bi rekli nekateri, je tehnološka ponovitev peklenskega delirija, v osnovi katerega je domneva, da je sposoben v človeku izbrisati posledice izvirnega greha. Ker je Adamov greh prinesel smrt in bolezen, prevara transhumanizma obljublja nesmrtnost in zdravje. Vidimo to korelacijo tega satana, kaj spet dela in ljudi, ki temu nasedajo. Ne? Ker je Adamov greh prinesel smrt in bolezen, prevara transhumanizma obljublja nesmrtnost in zdravje, ker je pripeljala do oslabitve intelekta in zlobnega nagnjenja volje. Goljofija človeka, stroja, obljublja dostop do znanja in možnost biti lasten zakon. Ker je greh povzročil utrujenost od dela, vojne in epidemije, globalistična distopija obljublja univerzalni dohodek, mir in preprečevanje vseh bolezni. Toda smrt, bolezen, oslabelost razuma in zloba, nagnjenosti volje, utrujenosti pri delu, vojne in epidemije so pravična kazen za neskončne žalitve, ki jo je vse človeštvo v svojih praroditeljih povzročilo Božjemu veličanstvu z neposlušnostjo do njega. Tisti, ki se zavaja, da zato neposlušnost nima nobenih posledic, noče sprejeti lastne degradacije in priznati odrešitvenega dela Jezusa Kristusa, ki je prišel na zemljo, umirajoč na križu za odrešitev nas satanovega jarmla. Dobro, res nisem tukaj dosti komentiral. Očitno sem že dosti posnemal, pa se mi ne da, kar je pa dobro, da
pol vidimo, o čem nadškof govori. Zdaj, pejte počasi preko tega, to se sicer tako bere, ampak treba biti počasi in razmišljujoče dobesedno od stavka do stavka, kaj nam nadškof Vigano govori. Bom še naprej prebral del njegovega govora. Bog vas blagoslovil.